Dobar dan, Len Man Tolen, pozdravljeni v moji 32. epizodi, igrajmo Minecraft single player serije. Zdaj, bi vam rad nekaj povedal, ker glede na to, da mene zdaj dva tedna ne bo, bo video vsake tri tedne. Tri tedne, tri dni. In ne bo, v bistvu, če boste napisali komentar, ne bo vplival, ker bo samo moj brat jih objavilo, drugače uploadani bojo ves čas. Tak da, ja, kar se tega tiče, vsake tri dni zdaj za dva tedna, pol en teden bom spet malo bolj redno. Tak da, ja, res, če kega komentarja ne bom prebral, mi je res žal tudi. Ok, naslednja reč, ki je, bo to, da moram nov svet začeti. Samo to bi naredil na en prav poseben način, ne na tak način, ko sem že naredil to na multiplayer, ampak na prav poseben način, v tretji epizodi bom to naredil. Pa en nov mod imam, ampak to ni važno. Tega bomo pa pol v tisti novemu svetu delali. Zdaj bom pa vzel samo vas. Tak. Zdaj bom naredil eno stvar, ki se reče writing desk. Samo bote že videli, zakaj se uporablja kasneje. Zdaj pa, mod se imenuje Mistcraft. To je tista posebna, pač, poseben način. Zdaj, če vzamem eno knjigo, pa je dam noter, zaperjo, dobim Descriptive Book. Descriptive Book mi bo zdaj napisal točno eno poseben svet. Zdaj pa, kak bo teba, zdaj s tem se prepotuje v sveči, knjigo napneš, pa pol, te pol ponesel te svet. Sem kako pa pol priješ nazaj, vam že kar zdaj takoj povem, moraš pa vzeti eno knjigo, pa dati nekaj, pa dobiš linking book. In točno tam, kjer jo skraftaš, te bo pol nazaj pripeljal, ker povem, da morate linking book narediti v tedmu svetu. Če jo naredite v onmu svetu, bo vas ne bo pripeljal nazaj v to svet. Zdaj pa upam, da ne bo krešnil. Zdaj pa, ko delate to, bi vam nekaj priporočil. Če imate recimo, AI, se ga dajte na cheat mode, pa shranite si tete stvari, ker je možno, da vam bo igra krešna in bote zgubili, pa se pa spavnete na vašemu izvirnemu spawn pointu brez kakršnekoli robe. Ja, še ena reč je, lahko kritik napnem, lahko pa vzamem tole on, 3. Super. 2. Malo bomo mogli počakati. Pa to tudi ni važno, tako fest. 3. Pa ne bom delal lesene plošče, ampak bom delal nekaj drugega, sem da prijeta dve palci. Ampak bom delal link book stand. Zakaj se uporablja link book stand? Dam dol. In dam gr h. Pač te to, descriptive book. In zdaj, ko sem kliknil, me bo ponesel v test svet. Upam, da ne bo za crash na mi svet. Dobro, pač. Tek se to dela, grajenje terena. Prijem takoj nazaj, ker očit... Ok. Ja, to je tudi svet. Zdaj vam nekaj povem. Svet se lahko ustvari popolnoma kakršen koli. Od bajamo do vsega, da vidite, to smo zelo visoko gledali na to, da se oblaki, to čist pri nam. Ja, v tudi svet nam več hodili, nevredne. Zdaj pa, samo, kako pa zdaj naredite, to, da prijete nazaj, isto, samo za te knjigi, potegnete knjigo, to je desni klik. Če koga zanima, pač. Skoraj vse deluje na desni klik. Pa je to to. Ok, v tebe ne bomo več hodil. Torej lahko to poberem. Jaz sem zdaj tak naredil še malo več tih. Vidite, ker doj sem jih naredil. Zdaj pa, zakaj sem jih pa naredil? Ker zdaj bom jaz dol postavljati to moje writing desk. Ok, spet lega, v tem mojemu svetu. Vedno lega. Prav zaradi tega zdaj
sem se nabavil, da bom naredil nov svet. Zdaj pa, ok, ja, najte napajte, mu se treba izklopiti. Tako pa je normalno. Zdaj pa mi tudi ne hasne to, kaj, writing desk, zato ker rabim najprej še nekaj drugega, ki se imenuje notebook. Notebook, vete, to je beležka, več papirjev skup, pa dobim notebook, beležko. In jo ostavim tole na tem. Zdaj v beležko, kaj pa je beležka? Beležka je pa v bistvu, že samo ime poje, bo beležila vse značilnosti svetov, pač od katerih svetov knjiga bo mislo staviti to natr, to tole na tem. Začnemo kar pri 65 in kaj smo dobili? Checkerboard bajem, pač velik takih značilnosti. Bom pol šli skozi vse. Zdaj samo damo še vse to natr, da se nam nabere malo več jih. Samo malo, tudi je že. Ok, tudi ta knjiga je prazna, tudi to bomo potrebovali še. Tako, zdaj smo naredili vse. Kaj, tudi ta prvo, bajem kontroler. Imamo checkerboard bajem, stoje tako v šahovnici, teda imamo dva, ta bajoma, dva okolja, no, bajom je okolje. Dva okolja, pa sta tako v šahovnici, tako belo, črno, v takih kvadratkah sta. Normal bajom je normalno, tako, ker je v normalnem svetu. Single bajem je pa samo en bajom, pa imamo različne bajome tole, pa okolje, no. Jih imamo še kar nekaj. Pol imamo fog, megle, pobarvana megla, pa zelena megla. Imamo normalno osvetljavo, lahko bi imeli tudi svetlo ali pa temno. Special terrain features, lahko imamo stronghold. To bom to bom še povedal, kaj je to, ker še nisem tako več prešel v igri. Sunset, imamo normal sunset colors, to je sončni zahod. Pa imamo kristale, mineshaft, pa strongholds, isto ko prej. Terrain formation, cave world, flat, pa standard terrain. Terrain modifiers, imamo še kar nekaj. Čas je pa večen dan, večen mrak, večna noč. Hiter čas, normalen čas, pa počasen čas. No. Vse to se pa zabeleži v mojemu notebooku, te značilnosti. Drugač jih ne bi bilo to netr, če ne bi jaz zadal tih knjig to netr. Pa doči tega notebooka ne bi bilo to netr, vidite, nič ni. Zdaj pa kaj lahko naredim? Dobim en H in bom naredil, ga bom poimenoval moj drugi svet. Drugi. Ok. Zdaj lahko pa, tole je clickhanger, normal bajam distribution, vidite, se dodajate spoda. In bom zdaj ustvaril svoj svet. Bom imel forest, pa plains, to je ta dva hočen imeti. Pa river bi še imel. Fog bom imel zeleno, to je lepa. Standard lightning, pa bom imel stronghold, jih bom imel, ja jih bom imel. Sunset, bom imel normal sunset color, terrain features, kristal, ne vem, če bi jih imel, bom imel pa mineshaft, pa stronghold. Pol bom imel pa standard terrain, flat, pa cave world, bom imel standard terrain. Imamo pa caves, mineshaft, ravines, strongholds, pa wooden, ok, samo strongholds bom imel tega. Čas bo pa večen dan. Zdaj pa, zakaj je to Sandion? Zakaj tako ne naredim kritik enega sveta, pa gremo nekaj? Sve bo čisto isto, ali? Bi pa že se kak tak najdo. Dva razloga sta. Tole naredim točno tega, kakršnega jaz hočem. Pa še, če jaz naredim kritik en svet, je možno, da se je svet pokvarjen in se bo zrušil sam. Zrušil se bo. Tako začne se bo podirati, ne vem, kako razložim. Zdaj pa bom postavil moj linking book. Bom pobral malo, pač malo reči to bom pobral, ker nevrjetno ne bom mač hodil nazaj v tudi svet. Ok, bom še prišel v tudi svet, samo ne še kar zdaj. In še nekaj moram narediti. Ok, malo.
smešno pride vam pa tudi nekaj. Drugač pa, kje so palce? Tak. Da si naredim še en linkbook stand za oni svet. Tak, damo je edge gor in vidimo, kak svet nam bo ustvarilo. Vidite, zdaj se malo hitreje dela, ker ne vem, zakaj prej bo tako nekaj narobe. In ne večkrat mi zaštekati tudi tole pri simulaciji sveta. Pač, ok, vse v redu. Vidite, kak lepo je tudi green fog. Fajn, imam to še plain biome. Tako ja, sem da se svet naloži. Tak, zdaj pa kako prijem pol nazaj v moj svet, skraftil sem si še malo več tih linking bookov, teda ga lepo dol postavim, pa je to to. Overworld linking book imam, jih več je. Tak da, zdaj, me te sem pošle. Teda, moj drugi svet bo tole, to je pa moj prvi svet, ki se mu reče overworld. Ja, tole bo malo legavo. Jaz sem pa prišel po to, biofossil, relic, frozen meat, fern seed, pa po to, pa to, pa to, še kaj, po še kaj prišel, po to, ker zdaj se selim v te svet za nekaj časa, za nekaj časa sem, doče da ne popravim tega sveta, da ne bo več lega v te fejst, najverjetneje bom dobil nov računalnik, pa se pa vrnemo spet nazaj v te svet. Ja, bom dobil še tudi kaj iz tega sveta, on, kaj bo in kaj. Bom lepo skakal sem pa tja pa. Tak, super. A ja, zakaj me pa zdaj sem poslal? Zakaj vam bom zdaj moral pa še nekaj pokazati. Ene pač, ni to kaj za pokazati, pač samo malo logike se uporablja. Ja, gledam to, da snemam se pa svet tudi če sproti nalaga pa. Kam sem položil te zdaj? Tam. Ja, tudi svet se bom mogel še naložiti. Zdaj pa sem, da zgradim eno 13x13 hišo, pa prijem nazaj. Tako moja hiša stoji, zdaj grem pa v overworld, samo po malo stekla, da naredim. Zdaj pa, ok, najprej naredim eno knjigo, lepo. Je naredil linking book in bo pisal moj drugi svet, pa lahko grem lepo v moj prvi svet. Pa zamenjam, tudi moj drugi svet bom. Strano. Pa to. Ok, zdaj pa se posvetimo fosilam. Najprej samo, da še dobim to, po kar sem prišel. Ja, če tam bom moral naročiti en stack. Pa se dobimo pol nazaj tam v onem svetu, voilà. Bom še kaj potreboval, verjamem, da bom še kaj potreboval, treba bom naročil test, pa se dobim pol v onem svetu. Tak, sem že nazaj, najverjetneje bom mogel iti kako drv posekat. Eno drv, teda bom imel za kako skrinjo, ali pa kaj tega, torej tudi na svetu, za dojst. Pol se bom pa hina hiter loto, ena rečemo imam za pokazati. Zdaj, kaj je te snowmob? Ste že videli fossil pa relic scrap? Moda se reče fossil and archaeology mod. Kaj zdaj? Fossil archaeology. Zdaj bom najprej razložil archaeology. V svetu se spavnajo taki, ne vem, če jih bom tole najdel. Če jih bom najdel, vam bom jih zagotovo pokazal. Drugač pa, v svetu se spavnajo take, ne vam razložim, take kocke, malo drugačne od kamna, malo bolj temne, pač imajo posebno teksturo, se jim reče fossil. In imam različne možnosti, iz njih lahko dobim več reči. Ena izmed njih je biofossil, tak neko to se mu reče, samo, ja, biofossil pa relic scrap.
Zdaj sem jih že nekaj nakopal, ker sem šel kar daleč od mojega doma stran, da sem jih dobil. Ok, zdaj bomo tako lahko naredili. Ne, ker uporabil se za to. Tako, zdaj bom se uredil, da bom vse to. Pa med epizodami sem se odločil, da bom še malo kable pa tega uredil. V tem svetu, treba bomo imeli elektriko pa vse. Ne vem, če bom delal auto sorting sistem ali pa kaj tega. Mogoče, mogoče. Zdaj pa prva reč, ki jo bomo morali narediti, je iz štirih železov. Ok, ne vem, zakaj se s coal lantern naredi. Pa... jih nimam zdaj tole pri sebi. Tote bom še potreboval. Enega relic scrapa pa enega bio fossila. Se imenuje analyzer. Okej. Očitno sem narobe ocenil, koliko bom jih potreboval. Zdaj pa analyzer nam dol. Dam v no bio fossil. Pa prijem takoj nazaj v tezmo. Sem dal tudi v svetu, dobim nekaj. Tobe. Tako. Super. Pa sem nazaj. Jaz malo preskočil, se meni zdi. Zdaj pa, če dam kaktusov zeleno, vedro vode, železne palce, pa štiri stekle, dobim pa culture vat. Ga bom dal sem in ja bom najprej, aha, DNA. Kaj je to? DNA. DNA je DNA of Petrosaurus. Plesiosaurus. To je DNK dinozaurov. Upam, da bom dobil še kako fejno DNK, če ne bom umrli odkopat. V tej epizodi vam bom sam pokazal, kako se to naredi. Ker v naslednji epizodi bomo pa že malo več dinozaurom posvetili. Okej, ne vidim kaj. Dal ću okrog nekaj vode. Poražim, tam ali je. Eno drvo še bomo posekali dol, pa bomo naredili vrate, da bomo lahko dobili našega prvega dinozaura, ki se bo imenoval najverjetneje kr... Kaj povem? Kjer ga bomo naredili? Zdaj imamo dve možnosti, kaj je novega, to bom prešel. Ne vem če. Imamo še tri biofossil, teda bomo še teste naredili. Zdaj, glede tega se bojo malo bespavnali, se ne bojim, lahko dam naslednjo vrata, zato ker je večni dan, slunce je vse čas tam gor. Zdaj, da vidimo, a bo še kak nov DNK prišel, jaz bi bil zelo vesel, enega prav posebnega. O, T-rex. Asa, ne bi vedel, če bi jaz... Glih zdaj že ga naredil tudi ga. Okej. Najverjetneje bomo naredili Petrosaurus. Dobro, Petrosaurus DNA bom dal v culture vat. Pa bom dal malo relic scrap. A ne, ne deluje relic scrap, mora biti. Okej, ste me pa dobili. Prašič je meso, mora biti, točno. No pa, kaj imaš ti štoli tudi za kaj? Ja, v teh slitovah odkrivam, da jih je kar veliko. Ok, tam imam zdaj veliko prašičev. Če ne imam pa tako pri sebi, da imam pravo farmo. Dobro, ok, kar veliko sem jih dobil. Za enega dinozaura rabim samo dva prašiča zrezka, tako da. Ni problema. Zdaj ne vem, je to kratka ali dolga epizoda. Za mene vse je dolga, že dolgo snemam. Zato, ker toliko preskakovanja pa vsega tega, ne. Ja, upam, da je dosti dolga. Zdaj se bo pa tole napolnil, tudi v obliki DNK. Tudi se bo spraznil, pa se še enkrat napolnil, pa se še enkrat spraznil. V tem bo pa moj Petrosaurus gotov. Vse dam sem. Vete kaj, lahko gremo še edino narediti. Malo to spraznem on. Gremo na tak hiter način kopati.
na tak način, ko je sred kopljen. Ok, rabil bom moj klein star za sebe, ki več pa ne bom potreboval. Mogoče tebe. Zdaj pa, se bom s časom postavil lojtro dodol, da samo bo moj arheološko izkopališče nekli tole. Tak. 3x3, pa prosim, ti se ne vmešavi. Adio, hvala lepa. 3x3. Ups. Ni važno. Če bo samo odložil. Ok, narobe sem naredil. Že vidim. Ok, se nikaj, če se malo poigramo. Se zato je Minecraft, da se igramo. Tak, upam, da bo pravi dolgočasno to, ker jaz bi zdaj rad ulovil kakve fosile. Kak nivo smo? Gremo še malo nižji. Eto, fosili! To sem nizko. Ok, še uran. Taki so fosili. In tudi nivo je očitno že fosili. Sem tudi, če je večen dan, to še kaj pomeni, da se mobi lahko spavnajo, če je da iztemno, te da te smrt paziti. Zaupam, da bom najdel še več tih fosilov, ker ena stalobanja ni zadost. O, eno Broken Ancient Helmet sem dobil. To je tudi lega. Lega, kaj ti to gre delaš? Še en Dead Skull, ki mi je res ne koristil. Neverjetno bom naredil prav nov sujet za tete fosilno kopanje. Ali kako se reče temu. Wow, vse jo je kar dost. Gledam, kaj vse smo dobili. Dva. Najbolj zainteresiran sem za biofosil. Ok, to dobi nič. Še. O, tudi so pa, vidite, tudi ta dva sta drugačna od ostalih. To mi lahko jaz dobil. To je pa navaden cobblestone. O, tudi sem tudi kar vesel. A, pa nikoli ne bi smel kopati direktno na vzdol. Tak. Čeprav zdaj kopljem direktno na vzdol, to tudi ni prav. Dobro, bedrock. A dojdemo, kaj vse lahko najdemo tole. Ja, bom malo zdaj še kopil, ker tak brez da bom snemal. Pa vam pol pokažem, kaj mi je uspel nakopati. Ker bi res rad dobil enega posebnega dinozaura. Ok, zlato je tudi v redu, sem. Še kaj to ni to. Ok. Tak, našel sem če malo več tih fosilov. Ojdemo, smo dobili kaj. Neč biofosilov. Ok, ojej. Zdaj bi res rad dobil malo več tih fosilov. In na to, da bom. Zdaj, moj naslednji projekt je Jurski park. Zato sem ustvaril na svet. Čeprav nevrjetno je
bo svet enemu drugemu. Tole bo samo tako zakopanje, pa to glede na to, kako razrav bo most svet tole. Ja, teda to je to za to epizodo. Upam, da ni preveč kratka. Naslednja epizoda bojo kratke. Tudi mu tedna zdaj, tudi tak dveh tednah, bojo zelo kratke epizode. Če bojo presegle 15 minut. Ne vem, bojo ali ne bojo. Upam, da bojo, no. Zdaj, to je za vas dobro, ker bo to vi lahko dalje gledali. Samo... Ne morem kaj, če grem na morje. Tako da. Ja, ok, še več bio fosilov. Oziroma fosilov, zdaj pa je bio fosil, to je pa druga stvar. Še kaj samo dva. Relic scrapa pa preveč, ali? Ker relic scrap meni ne koristi sploh. Dobro, štiri. No, gremo gre tam. Pa da vidimo, kaj smo utegnali na brat. Zdaj to pospravim, to. Ti kar umere do ta. Zdaj pa... Tako na hitro vam še to pokažem, pa ba res konc za to epizodo, ker se že res bliža. Sem že zaspan malo. Pa še don se mora to narediti. Tak, ja, to je to. A se to že naredil? Ja. Egg of Petrosaurus, ga postavim dol in tak. Zdaj pa bilo, če Dino, Dinopedija, DNK enega. Aha. Tak, dobro. Torej bomo vzeli en DNK, ker plezijo zavra. Pa tisto knjigo, ko sem jo zdaj dobil zraven. Razpoda. In dobim dinopedijo. Čez dinopedijo je desni klik, vidim, koliko je že progres pač, kako dolgo še. Ok, pa smo dobili nazaj plezijo za uro. Tako to je to, upam, da sem imeli fajn, jaz sem se imel. Užil bomo tudi svojemu novemu svetu, kot mali sem zelo rad imel dinozaure. Upam, da mi je zdaj tudi rad imel, če me nove pravečkrat ubili. Tako da, ja. Fajn se imejte pa uživajte.